Pozdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo govorili o mišicah. Govorili bomo o tem, zakaj se pojavi uhajanje vode, se pravi inkontinenca, kaj lahko sami naredite in kako pomagati telesu, da se obnavlja. V glavnem problem je v mišicah. Mišice so povezane s korensko čakro. Korenska čakra je povezana s temeljnimi prepričanji, začaran krog, sploh takrat, ko se znajdete v taki težavi. No, naj vas zdaj najprej na začetku povabim, pripravljam 5-tedenski tečaj, kjer bomo spoznavali čustva, ki vplivajo na energijski del našega telesa in bomo vsakič delali tudi 1 ali 2 meditaciji za čiščenje podzavestnih programov. Začeli bomo z zgodnjim otroštvom, nadaljevali bomo v korenine družinskega debla, odstranjevali blokade na čustveni, na zapisih, ki so povezani z družinskimi obolenji. Potem bomo šli na dušne zaobljube, naprej bomo šli odstranjevati podzavestnih in dušnih blokad, odpuščanje, sprejemanje, kako zgraditi zdravo ljubezen do sebe in seveda bomo govorili tudi o kombinaciji zdravih obrokov in predvsem za vse tiste, ko pomislite samo na besedo hujšanje, že začnete iskati hrano, ker veste, s čim je povezan to? S temeljnimi programi preživetja in očitno imate nek program, da vas je strah ali pomanjkanja ali je zaobljuba, da nikdar več ne boste lačni ali kakorkoli. V glavnem, v vsakem primeru, v teh 5 tednih vas bom peljala skozi proces preoblikovanja vaših podzavestnih programov in seveda tudi fizičnega telesa, izboljšanje na vseh ravneh. Tako da, če vas pokliče, povezava je spodaj. No, zdaj se pa vrnimo na inkontinenco pa na mišice. V glavnem, včeraj v okviru moje šole smo se pogovarjali o tem, se pravi, smo čistile programe, zamera do duše človeka, sovraštvo do duše človeka, jeza, dušenje in tako naprej. Ogromno energije se je sprostilo skozi to meditacijo in razlagala sem o čakrah. Seveda, zdaj večji del ljudi, dobro, približno vek ima čakre, saj grlena je povezana z izražanjem, ampak korenska čakra je pa povezana z mišicami. Mišice, kri, kosti, skelet, se pravi vse to, kar nas pokonci drži in tudi takrat, ko pride do distrofije mišic oziroma do neke razgrane mišic in tudi kože, gubanja kože, staranje, to je vse povezano dejansko s korensko čakro. No, več o tem bomo sicer v tem spletnem programu govorili, ampak, glejte, obstajajo hranila, ki nahranijo korensko čakro. Človek rekel, kako je to možno. Ja, ker je korenska čakra povezana s kostmi, z mišicami, določena hrana pač gradi mišice. In ta določena hrana, ki gradi mišice, so aminokisline. Zdaj pa aminokisline so na manjše delce razgrajene beljakovine. Zdaj, če po domač povem, poješ zrezek, ta se mora v želodcu razgraditi na manjše delce. Ko se razgradi na manjše delce, se to spremeni na aminokisline in to je gradben material, iz katerega potem telo gradi nove celice, nove povezave, gradi se encimski sistem, se pravi encimi, imunski sistem, mišični sistem. Pač dejansko naše telo iz teh aminokislin gradi nove celice, gradijo se nohti, koža, mišice, obnavlja se telo in gradijo se tudi hormoni. In zdaj prva zadeva, glejte, kdor ima težave z mišicami in recimo z uhajanjem vode, mu manjka aminokislin in predvsem tista ključna aminokislina, ki mu manjka, je aminokislina, dajte vam bom povedala točno, katera, zdaj tukaj je to knjiga, ko imajo moški hormoni džur, kjer sem bolj podrobno pisala o tem, o aminokislinah, v glavnem manjka mu aminokislina glicin. Aminokislina glicin vzdržuje zdravje prebavnega sistema. Ne pa spet, kako je zdaj to povezano? Ja, če nimaš dobre prebave, pomeni, da se hrana ne razgradi na manjše delce, pomeni, da jo ne prebaviš. Če jo ne prebaviš, ne prideš do aminokislin. Če nimaš aminokislin, to deluje
na to, da enostavno začnejo popuščati mišice. In v glavnem to aminokislino glicin dobite, recimo ključna je recimo sirotka, druga pa ajda. Ajda je pa krasna, pač začnite uporabljati ajdo. Jaz vam drugega ne morem reči, začnite uporabljati ajdo. To je super živilo, ker vsebuje kup aminokislin, ki so za dobro počutje. Poleg tega ima pa noter še bioflavonoide. Ta bioflavonoid se imenuje, moram pogledati, no, se imenuje rutin in ta rutin je ključnega pomena za to, da se čistijo žile. Pač hrano rabimo. Naše telo potrebuje hrano, da lahko gradi nove povezave. Zdaj pa, ko smo ravno že pri teh zadevah, inkontinenca, kakorkoli je to povezano z povešanjem mišičnega tkiva, tudi lahko se povesi tudi hkrati maternica. In poglejte to, če ženski manjka ključnih aminokislin, vam povem, katere aminokisline, fenilalanin je dejansko ena aminokislina, ki jo dobite z jajci, mlečnimi izdelki, špinača, grah, sezamovo seme, ampak ta aminokislina je dejansko za ženske, ki so spolno hladne. In ta aminokislina, ko jo imate dovolj, se počutite z ogromno energije. Potem zmanjša se vam želja po sladkih prigrizkih, zmanjša se vam možganska megla, zmanjšajo se vam črne misli, celo take depresivne misli, poveča se vam občutek energije, zmanjšajo se migrenski glavoboli, zmanjšajo se vam bolečine, ki se selijo z enega telesa v drug del telesa. In po drugi strani za moške, ki imajo pa težave tam spodaj, zdaj, če pogledamo, moški, ki imajo težave s prostato, ki imajo težave z vnetjem prostate, ki imajo težave z erekcijo, v tem primeru moškim pa manjka ena druga aminokislina, to je pa arginin, in ta aminokislina dejansko deluje na moško spolno moč in jo dobite, če jeste, poglejte to, italijanski trdi sir grana padano, losos, ribe, goveje meso, pršut, temna čokolada, tudi ajda, sončnična, sezamova semena, se pravi ogromno beljakovinske hrane, raznovrstne beljakovinske prehrane, in to deluje na to, da se gradi ta ključna aminokislina oziroma da jo telo izdela, ki je potrebna za moške hormone in po drugi strani, zdaj, če gledamo tudi ženski hormoni, se tvorijo ravno tako. Tako da zdaj, če pogledamo, znanje. Znanje pa tisto, ki vam bo pomagalo do tega, da se boste hitreje spravili v ravnovesje. Moja Karla raziskuje svet, gledajte jo. Tako da pustimo Karlo, da hodi v krog. No, zdaj, če se še vrnem za par trenutkov na tale spletni tečaj, ki ga organiziram. Tisti, ki želite, ponavadi se ženske bolj pogosto odločajo za take spletne tečaje, čeprav dobrodošli tudi moški. Začeli bomo z zgodnjim otroštvom. Ker glejte, kaj se zgodi v zgodnjem otroštvu. Mnogi od nas, ki smo čez 50 let, smo bili vzgajani na ta način, saj do 3. leta otrok nič ne ve, kaj se mu dogaja. Zdaj vemo, da otrok ve, kaj se mu dogaja že v času maternice. Se pravi, že med nosečnostjo otrok zaznava materina čustva, je prepojen z materinimi hormoni in potem v času prvo leto, drugo leto, 3. leto, ko so najbolj občutljiva leta, ko srka, reče, se nič ne ve, se ne sliši. Zdaj je dokazano, da otrok v alfa stanju srka vse, kar se dogaja okrog njega. In zdaj pomislite, kaj se je vam dogajalo, ko ste bili stari 3 leta, 2 leti, v kakšnem ste odraščali, v kakšnih razmerah ste se rodili. To je ključnega pomena, kako vi doživljate, to so temeljna prepričanja, temeljne stvari, ki vplivajo na korensko čakro, pa na spolno čakro. Kot sem že večkrat razlagala, mi imamo v bistvu med kolčnimi kostmi kot eno energijsko posodo. In ta energijska posoda je s temi temeljnimi prepričanji naluknjena. In je tako, če bi videli svoje energijsko telo, smo tako kot naluknjen sod.
In mi, če želimo ta naluknjan sod zakrpati, da se poveča naša življenjska energija, seveda, rabimo zdravo hrano, moramo vedeti, katera hrana je tista, ki čistilno deluje na te organe, in po drugi strani, katera jih nahrani. No, to vas bom učila v tem tečaju. Poleg tega je pa pomembno, da se zaznamo ali pa da se zavemo čustev, ki so povezana s tem temeljnimi programi. In temeljni program očeta, recimo, kako se je oče upal postaviti za sebe, kako je oče upal stati za svojo resnico, oziroma koliko se je oče umikal, da bojo vsi srečni okrog njega. Pač tale moja Karla, kaj je zdaj Karelček? Glejte, takole je pri naši hiši. No, v glavnem druga zadeva, pa bi pa človek rekel, da je spolna čakra povezana z mamo, pa niti ne toliko kot s spolnimi partnerji. In je spet povezana pri nas ženskami z moško energijo. Se pravi, ta temeljna posoda je povezana z moško energijo. Medtem ko mama je pa povezana s solarnim pleksusom, je povezana s tem, koliko upaš sijati, koliko se bojiš kritike, koliko upaš pokazati to, kar ti veš, to, kar ti znaš. No, včeraj sem bila kot gostja v oddaji Jutro na planetu in ena gospa je govorila prej o tapkanju in je rekla, jaz to dobro kuham, ampak ne bi šla nikdar pred kamero kuhati. A kaj drugače, če kuhaš pred kamero ali pa če kuhaš za svojo družino? Pa za moje pojme to ni nobene razlike. Pa če kuhaš, kuhaš, če ne kuhaš, ne kuhaš. In ne ta strah pred tem, da bo nekdo te sodil, da bo nekdo rekel, lej, kako zgleda, ne vem, v tej obleki. Vse vemo, kako se ženske hitro sodi. Ima 3 kilograme premalj, je presuha, ima 3 preveč, je debela, je le kako zgleda, ne vem, ne. Ženska sodba je zanimiva. Enostavno zanimiva. In če vas je strah, da vas bojo druge ženske sklovale, to je pač vse veste, kako zgleda pri kokoškah, ki se spravijo na drugo kokoško, dejansko, ko jo sklujejo, enostavno taka kokoš more ven iz kokošnjaka. In če se vam dogaja, da ste zdaj ne smem tako govoriti, ker mislim v nekem kurniku, da ste v nekem kolektivu, da je veliko žensk, ki vas kljuvajo. Ne morete se rešiti iz tega drugače, kot da odidete, da odnesete celo kožo. Pač ne morete biti dovolj majhne, da boste vsem ustregle. In vem, da strah pred spremembami je pa en od najhujših strahov, ker mi bi imeli varnost, mi bi imeli stabilnost, mi ne bi sprememb. In ja, 1000krat smo slišali, edina stalnica v življenju je sprememba. Pogledamo dan, danes je drugo vreme, kot je bilo včeraj. Letni časi se menjajo, vse se menja, a mi bi stabilnost. Dokler nas smrt ne loči. In to je en velik program, a veste, pa velik problem, ker imamo za obljubo, da bomo nekje vztrajali, da tam pustimo svojo dušo. In če nekje pustimo svojo dušo, verjemite mi, duša se vrne na isto, z istimi ljudmi v enake odnose, z namenom, da bi pobrala nazaj svoje izgubljene koščke energije, da se sestavi v svojo moč in da lahko greste naprej. In če vidite, da kar naprej tonete v nekih odnosih, to ni pot za vas. A veste, kaj sem danes naredila? Leta nazaj sem sodelovala z enimi. In vse super je bilo. Vse super. Pač šlo se za en projekt, jaz sem mojim strankam predstavila nekaj dobrega, vse je bilo super. A ko je bil čas, da oni izplačajo meni mojo provizijo, se je zataknil. In se je to vleklo, ne vem, skoraj 1 leto sem prosjačila za da plačajo pač izdane račune in pač grozljivo. In dobim mail. Joj, veš, smo tako dobro sodelovali. A bežno, a tako dobro smo sodelovali. Pa smo res, ja, res smo dobro sodelovali. Razen pike na i, a ne, tam so pa malo pozabili. Je bilo pa tako, ups, nismo dobili računa, pošljite še enkrat, ups, ta je odgovoren za to, ne, jaz nisem, pol pa na koncu pa nič več ni vedel.
Jaz sem samo napisala, dobro, smo sodelovali. Jaz se tega ne spomnim kot dobrega sodelovanja, spomnim se pa samo tega, da sem prosjačila za svoj denar. Ne hvala. Pač, osu grem da samo enkrat na led, ali kako. Dobro smo sodelovali. Kaj je zame dobro sodelovanje? Dobro sodelovanje je zame, ko smo v kakršnikoli zgodbi vsi zadovoljni. In tisti, ki še niste tega osvojili, vzemite v roke knjigo 7 navad zelo uspešnih ljudi in notri piše, ne vem točno, kateri avtor je, piše točno o tem, da ko ti v nekem sodelovanju ali pa v družini ali pa kjerkoli moramo vsi pridobiti, ko vsi pridobimo in smo zaradi našega skupnega odnosa vsi bolj zadovoljni, je to pravi odnos. In kakor smo pa v nekem odnosu, kot je bilo primer to, smo tako dobro sodelovali in nekdo pa porablja energijo, čas, da prosjači in da izvleče tisto, kar njemu pripada, to ni sodelovanje. In jaz ne želim s takimi ljudmi sodelovati. Ko vsi pridobimo, super. Ko je nekdo v odnosu nezadovoljen, pomeni, da sam sistem toliko spremenimo, da smo vsi zadovoljni. Če nismo vsi zadovoljni, je tudi možno, da nismo za skupaj, kar je tudi čisto v redu, kot primer s tem poslovnim partnerjem. Za moje pojme nismo za skupaj. In je vse v redu. Oni imajo neko svojo politiko, jaz imam svojo politiko in se v mojem podjetju držim tega in nasplošno tudi v vseh odnosih, moramo biti vsi zadovoljni. In če nismo vsi zadovoljni, ni ta prav odnos. Ja, to vas bom učila v okviru tega tečaja, ki ga začenjamo drug teden. Sem se razgovorila, ampak ne, zdaj pa gremo na pozitivna sporočila, ker za moje pojme, to je pa tisto, kar jaz najbolj rada delam. Za moje pojme, če ne bi pač pisala teh knjig, jaz bi lahko prerokvala. Meni je to tako dobro. No, zdaj pa gremo. Kaj vam stvarstvo sporoča tebi? Svetla dušica, ki gledaš tole zdaj do konca. Kaj je tisto sporočilo, kar ti želi stvarstvo sporočiti ta trenutek, da ozavestiš, da veš, beseda gre skozi mene, postavi se zase. Postavi se zase. Govori svojo resnico. Bodi ti. Nič več dvoličnosti. Nič več celofana, mašnic. Govori svojo resnico. Bodi pristna. Ojoj, in strah. In zdaj naslednja stvar pa pride skozi mene. Strah. Kaj pa, če izgubim partnerja, službo, varnost, otroke? Bom kar ugajala. Straha, ne? Da vidimo. To je pa tvoj čustveni strup, ki je čas, da zapusti tvoje telo. Čas je, da ozavestiš svoje strahove in strah pred izgubo je en od največjih strahov, ne? Ker če mene strah izgube, jaz bom vse naredila, da bom ostala tukaj na tem kavču. To je moj kavč. Jaz se na tem kavču dobro počutam. Na tem kavču sedim že 20 let in mi je dobro. In bom vse naredila, da bom tle ostala. Ker je moj kavč. Ne vem, mogoče me pa čaka boljši kavč, na katerega se lahko vležem, ne vem, če sem se navadila, sem se že nekako poistovetila s tem kavčem, pomeni, da imam težavo. Se pravi, čas, da čustveni strup zapusti tvoje telo in čas je, da začneš žareti od sreče. No, zdaj pa prišla še Lili pogledat. No, povezujem se z božanskim. V glavnem čas je, da vse tisto, kar je povezano, zanimivo, ne? Čustveni strup zapušča moje telo in rdeče barve, se pravi, to korenska čakra. In prišla je pa kronska čakra, ki je pa nasprotje, ki je povezana s tem, kako jaz žarim od sreče, kako jaz izražam sebe, kako sem v pretoku življenja, kako skozi mene grejo ideje, kako čutam povezavo z Bogom, kako dobivam sporočila, kako deluje moja intuicija, kako zaznavam sebe
in svet okrog sebe, se pravi, kako sem v tem toku življenja in kako žarim od tega, kar jaz sem. Zadnjič je ena gospa napisala sporočilo, da v okviru moje šole smo se pogovarjali o tem in je rekla, da jo je strah, da s svojo radostjo bo razjezila partnerja, ker postane jezen, ko je ona dobre volje. Pomislite, obstaja sicer ena knjiga, Ne stopajte več po prstih, ki je povezana s tem, moram biti tiha miška, da bom vsem ugodila, da ne bo kdo povzdignil glasu. To je zgodno otroštvo, ker sigurno je bil nekdo couch potato, nekdo na kavču, ki je diktiral, kakšno bo vzdušje v vaši družini. In kot mečkan otrok ste se naučili, da morate biti tiho, da morate ubogati, da morate biti neopazni, da mogoče se morate umakniti, da morate pospraviti igrače, zato ker bo nekdo hud. Ampak zdaj ste v odrasli dobi in v odrasli dobi ni več treba pospravljati vaše igrače, da ne bo kdo hud. Pa če se vam danes ne da pospraviti kuhinjo, boste pa jutri se ne bo šla. Ali pa bo mogoče nekdo drug, mogoče boste pa nekoga prosili, pa boste rekli, jaz pa danes res ne pomila, kaj pa če bi danes ti naredil ali pa naredila to uslugo, jaz sem skuhala, ti bi pa pomil, ne vem, pač prosiš za pomoč, ker če ne prosiš za pomoč, jo tudi ne moreš dobiti. Kako naj drugi vedo, če zmerom skuhaš, pa pospraviš, pa si zmerom tista kiropota v vaši hiši, kako naj drugi vedo, kaj sploh potrebuješ. Pač se zmerom pospraviš, ja, pa vsakič, ki je polna luna, pa eksplodiraš, mogoče glih zdajle, ker je bila polna luna v Škorpijonu, vemo, da je, če poznate, kako se obnašajo škorpijoni, pač škorpijoni so domače živali, vse je tukaj na Krasu. In ta domača žival ni napadalna, ne skače po ljudeh, ne skače po nikomur, gre lovit, ampak ko se nahrani, se umakne, ampak ko je pa ta škorpijon stisnen, napaden, useka. In tudi tisti, ki ste škorpijoni v podznaku, ali pa ki ste škorpijoni na splošno, ali pa ki imate opravka škorpijoni, točno veste, kako deluje. Ko pridejo nekje stisnjeni v kot, usekajo, takrat ni važno, kam usekajo tja, kjer nas najbolj boli. Če imate kakšnega škorpijona okrog sebe, ste to verjetno že sprobali. No, gremo na naslednjo sporočilo. Se pravi, naslednje sporočilo za tebe, ki tole poslušaš, tale hotla ven priti. Dovoljujem, da me vodijo nebesne sile, v sebi sem mirna, dovoljujem slišati vodstvo. Ta karta se nanaša na prejšnjo karto kronske čakre. Se pravi, če ti greš s tokom življenja, če si dovolj žaret od tvoje sreče, se pravi, če sploh veš, kaj te ustračuje, je možno, da slišiš angelski glas. Ker če ti ne dovolj sebi slišati, kaj ti čutiš, ne moreš slišati niti angelskega glasu, niti vodstva tvoje duše. In čas je za odpuščanje. No, to bomo pa delali. Zdaj, ko smo bili v Toskani, pa v Umbriji, smo na avtobusu delali prve 2 dni meditacijo za odpuščanje. Jaz vam povem, da je to tako dobro, in to je prvič bilo, tako da, ko smo nekam šli na potovanje, da sem kar na avtobusu delala meditacije, zmerom sem začela tako jutranji ritual in gremo naprej. In vam povem, da je bilo vrhunsko, ker smo zjutraj na avtobusu, ali pa v bistvu, ko smo se vozili te dolgočasne vožnje, delali meditacijo. In to vožnja je minila takole. Pač v trenutku. Odpuščam si in odpuščeno mi je. Zdravilna energija teče skozi vse moje odnose. Ampak prvi odnos je pač sam s sabo. Pogosto ženske, a veste, kje vidim, da je največji problem, sploh pri ženskah, ki so naredile splav. Ženske, ki so naredile splav, ne morejo same sebe odpustiti. Čeprav mislijo, da je to že zdavnaj za njimi, da so se pomirile same s sabo. Ne. Splav je dejanje, ki enostavno ženska obremeni za celo življenje. In rabiš spravo svojo dušo. Ker če tega ne narediš, ne moreš iti naprej. No in spet to bomo delali v okviru mojega tečaja.
Zdaj, ko tole govorim, se je že začela sproščati neka energija. Pol seveda, ko delamo v okviru moje šole, pol gremo to počistiti, gremo takoj delati meditacijo in kar gre skozi mene. Tako da so to zanimive meditacije. In poleg tega, poleg tečaja, dobite še dostop do vseh posnetih meditacij, več kot 60 meditacij. In poleg tega, ko se vpišete, dobite še za darilo po vašem izboru eno od mojih knjig. Pač izbirate, tiste, ki še nimate, jo dobite za povrh. No, zdaj pa, da vidimo še tele karte. Poglejmo, da vidimo stvarstvo. Kaj sporočaš tele dušici, ki želi napredek, se pravi napredek v običajnih stvarih. Dovolj je potlačevanje tvojih čustev, čas je, da porežeš vezi, da greš prav v korenine, kaj te veže, kaj te stiska, zaradi česa ne zmoreš dvigati glave, stati po konc, kaj je tisto, kaj je umazalo tvojo nedolžnost. Čutim, da nekdo od vas, ki gleda, je povezan s spolno zlorabo, umazana nedolžnost in je treba storilcu odpustiti. Glej, tisti, ki poslušate, to že veste, in tukaj ni tvoja krivda, ampak je krivda drugih ljudi, ki si ti jo nabili, da si ti kriva za nekaj. In v bistvu se v življenju vrtiš v nekih cikličnih zadevah, karmičnih zadevah, ljudje ti težke lekcije nosijo, ampak tisto, kar je nekako skupni imenovalec, je pa povezan s tem, da življenje te želi podpreti, da življenje ti nosi rože, cvetenje, nov preporod, pač dobesedno novo pomlad nosi v tvoje življenje. In je čas, da v tvojem življenju pač zacveti nekaj novega, ampak boš morala nekaj spustiti. In tisto, kar boš spustila, ti bo omogočilo, da v tvoje življenje pride igrivost, nova energija in silovit preboj naprej. Tole te čaka, lej. Ja, če te je tole zdaj nagovoril, kar se tiče ti krivde, pa to, da ti je nekdo odvzel tvojo nedolžnost, vpiši se v program. Pač vpiši se v program, napiši mi mail, če ne moš plačati v enkratnem znesku, lahko plačaš na obroke. V glavnem čakate silovit preboj naprej. Tukaj gor so barve vseh čakar, energija tvoje duše, čas je, da greš naprej. No, zdaj pa poglejmo še tale kupček, da vidimo za tebe, ki tole poslušaš, kaj je tisto, kar ti stvarstvo ta trenutek želi sporočiti, kaj je tisto, kar hoče, da se izrazi, da veš. Čakate nekaj tako lepega, poglej, obilje. Obilje v vsakodnevnem življenju, obilje čaše ljubezni, obilje vsega dobrega. Pač enostavno tisto, kar ti pripada, je povezano s tem, da pustiš za sabo čustva, ki so te ranila, pač povedala si vse, naredila si vse, ne moš nič več narediti. Enostavno zaradi tega, kar se ti je težkega zgodilo v tvojem življenju, ne vidiš več tistih dobrih stvari, ki mogoče so, ampak ne zmoreš več, ker je teža življenja tako težka in te veže nazaj. Enostavno ne moreš videti vsega dobrega, ker je vsega preveč. In to, kar te pa čaka, je pa neka igriva energija, na karti je delfin, ustvarjalnost, potovanje, podzavest, pač novo. In če se, da se ta izražanje v tebi prerodi, da postaneš, zdaj tukaj to je kraljica mečev. Meč je misel, je izražanje, lahko je tudi hlad ali pa povezan s tem, da prerežeš nek molk in da zažariš s svojim izražanjem. Povezan je s tem, da se tvoje izražanje poveča, da postaneš ti tista, ki nadzoruješ stvari, se pravi, se postaviš v ljubečo žensko energijo, da tudi poveš tistemu, ki mu kaj gre, tisto, kar mu gre, ampak si še vedno v ljubeči energiji. In pred tabo je novo obdobje, si na začetku nekega novega
potovanja, neka nova ideja prihaja v tvoje življenje. Ja, nekaj boš morala drugače narediti, da se v tvojem življenju lahko zgodi čudež novega. Tako da, ja, to sem čutila danes, da delim s tabo. Ja, vabljena v tale program. Vem, da bo dobro, čutim, da bo dobro. In bom vzela še eno karto, tele bom vzela, za vse nas, ki bomo v tem, pač to je program Skupinska energija, sicer preko Zooma, kar je fino, da lahko si od doma, da ti ni treba nikamor hiteti. Ne nazadnje, da se niti ne mešaš z energijami drugih ljudi, ampak si v svojem balončku, dobivaš tisto, kar potrebuješ, vzameš to, kar potrebuješ in delaš v svojem ritmu. A ne, ker imaš posnetke, potem lahko to uporabljaš, kakor želiš. Skupno sporočilo je pa sodelovanje, sinergija, razcvet. Se pravi, skupna energija večjih ljudi, ki pomaga pri tem, da se zaziraš vase, da tvoje notranje vode postanejo bolj mirne. Joj, prav moram pokazati. Se pravi, prva karta je prišla sodelovanje. Naslednja karta je prišla zaziranje vase. Naslednja karta je oklepanje tistega, kar ne potrebuješ več, kar pomeni, da s tem oklepanjem pač postaneš železna, zelena, obzidana, pač nič dobrega ti ne prinaša. Povezano je to s preteklimi življenji, kar bomo šli v zapise preteklih življenj, in čas je za tvoj razcvet in obilje in vse dobro, da začne pritekati v tvoje življenje. Lahko povezano tudi z neko moško energijo, se pravi, da v sebi uskladiš ženski in moški pol. No, ta karta je padla dol, še sodelovanje. To je to. Tako da, to je tisto, kar sem želela povedati. Ko čutim naslednji navdih, posnamem nov video, tako da do takrat pa uživaj, vse dobro. In hvala, ker si tukaj z mano na tem mojem kanalu. In če čutiš, prijavi se od spodaj se naroči se na kanal, zaradi tega, kar s tem, potem tudi te posnetke večkrat prikazuje YouTube, pač nek algoritem je zadaj in mi boš v veliko pomoč, da se ta pozitivna energija širi med ljudi. Tako da uživaj.